Onorevole Soltes. Spoštovani predsedujoči, hvala za besedo. Torej mislim, da iz današnje razprave je razvidno, da bo prišlo do potrditve predloga za spremembo večletnega finančnega okvirja in mislim, da gre podpreti predlog komisije za prerazporeditev večjega dela odobritev neposredno v letu 2015, pri čemer seveda pa bodo na vrsti in tveganja za tudi napake, za nepravilnosti in moram reči, da Računsko sodišče v večletnih revizijah opozarja na napake, na nepravilnosti pri porabi evropskih sredstev, vendar še hujše od napak pa je, če se evropska sredstva sploh ne porabijo, bodi si zaradi zamute ali pa zaradi zapletenosti predpisov. Zato seveda je pred komisijo pomemben izziv, da torej izpolni svoje obljube, da bo delovala na principu k ciljem usmerjenega proračuna. To pa seveda zahteva tudi simplifikacijo predpisov, da se ne ukvarjamo več samo z birokracijo, ampak tudi z samo vsebino projektov in seveda treba je najti razloge za zamude in začnemo se ukvarjati z vzroki za zamude in jih odpravljati, ne pa samo s posledicami. Hvala. Onorevole Schaffhauser, vous avez la parole. Bien, c'est bien, alors vous parlerez la prochaine. Onorevole Fronzulica.